Lep pozdrav, vsem skupaj, moje ime je Kristina Rešek. V bistvu jaz prihajam iz, mislim, moji začetki so bili v DZMP-ju, se pravi Društvo zaveznikov mehkega pristanka, tam sem začela, nisem izhajam iz institucije, ampak pač iz te alternativne, bolj kot ne, veje ustvarjanja. Povabili so me pa tukaj zato, ker v bistvu sodelujemo že nekaj časa z Majo, sodelujem na različnih festivalih tudi in mi dali za temo pač, mislim, pač naj si izberem neko temo, o kateri bom, hvala za eno tega, ok, hvala, neko temo, o kateri bom govorila in potem razmišljala sem, da verjetno bo veliko teorije, veliko pač dejstev in takih stvari. In v bistvu sem želela, da sami učitelji nekako na izkustveni ravni preizkusijo pač to, kar se vejo, kar bojo spoznali in podobno. Ja. Okay. In potem sem prvo rekla, da pač glede na to, da ustvarjam večinoma z mojo sestro, ki je režiserka, ustvarjamo pač na alternativnem čisto področju, nismo del nobene institucije, ustvarjamo zelo malimi budžeti, večinoma so to spoti ali pa kakšni kratki filmi in podobno. Ja, no in pač, kar je bilo, je to, da sem želela predstaviti samo produkcijo. Se pravi, kako izgleda sploh, kako nastane en produkt. Zato sem se pač odločila za to temo, vendar so mi rekli, da bo že veliko drugih ljudi imelo tole. In sem rekla, ok, kako pa lahko to spremenim? In sem rekla, ok, pejmo čez eno drugo stvar, probimo ustvariti en kratek film, ali pa saj probimo posneti nekaj, in kako je to najlažje možno, pač glede na to, da smo zelo omejeni na teh delavnicah s časom, pa z samimi sredstvi, pa vsem. In sem se spomnila na, malo se bom navezala na prejšnje predavanje, na socialno omrežje, na aplikacijo Instagram. Tako da v bistvu jaz predstavim malo profesorjem samo predprodukcijo, produkcijo in z aplikacijo Instagram posnamemo tudi en kratek filmček, tako da res sami preizkusijo to produkcijsko plat. Zdaj me pa nekaj zanima, koliko od vas, če lahko dvignete roke, vas pozna Instagram, aplikacijo ste že slišali za njo? Ok, super. Koliko vas je dejansko uporablja? Ok. Super. Koliko vas pa ve, da lahko z Instagram aplikacijo posnamemo kratek film, editiramo? Ok, kar nekaj. Pa ste že daj to poskusili? Ne. Evo, takole, meni je zelo zanimivo, da dejansko, ko pridemo v razred, veliko krat se zgodi, da profesori poznajo samo aplikacijo. Ponovadi jim njihovi otroci ne dovolijo, da bi jo uporabljali. In potem pač ne vejo pa, da obstaja ta možnost, da sam Instagram ima možnost, da na njemu pač vi posnamete filmček, ga delno editirate, se pravi, to, kar posnamete, ostane gor, lahko date gor tudi filtre in v bistvu potem to naložite na različna socialna omrežja. Zdaj, v bistvu, jaz ne znam glih, aha, da, ok. Dobre, evo, to je to, kar sem jaz zdaj povedala v bistvu. Vseeno pa gremo malo med samim predavanjem čez razvoj same tehnike, da vidimo, kako smo prišli sploh iz tega. To je v bistvu prva slika, znana slika, ki je nastala. Se pravi, gre za prenos svetlobe na fotografsko ploščo, ki je uspela leta 1826 in v bistvu predstavlja pogled skozi okno, je pa od avtorja Nicephora Niepce. Potem kasneje je ta škotski fizik ugotovil, da lahko barve predstavimo z kombinacijo rdeče, modre in pa zelene. In tako so nastale v bistvu barvne fotografije. Se pravi, tukaj imate malo prikaz tega, kako se barvna fotografija razvije, nastane. Potem film je še vedno v bistvu nekako zaporedje 24 slik v eni sekundi. Zato pač vseeno želim, da malo poznate ozadje same tehnike, da v bistvu razumete potem, kako nastane tudi sam en film. To je v bistvu Majbridžu uspelo s pomočjo sekvence slik ujeti konja v diru in če bi to sestavili, bi bil pač to res eno tako gibanje.
Podobno je na vrtljivo stekleno ploščo poslikal tale Etienne Jules Marie, je naredil to napravo, s katero mu je uspelo ujeti gibanje. To sigurno poznate vsi. Kaj je to? A vam je znano? Ja, celuloidni trak, ja, od podjetja Eastman Kodak. Se pravi, pač film se posname tako, da se vsaka slikica posebej pač osvetli in potem se sestavi skupaj in ko z določeno hitrostjo to predvajaš, se v bistvu to začne gibati. Prvi napravi, ki sta bili v bistvu za predvajanje filmov, je to kinetograf. To je v bistvu filmska kamera prva, tisto je pa kinetoskop. Se pravi, če si tisto odprtinico si gledal, film se je predvajal in v bistvu si gledal film. A poznate prvi film, ki je bil predvajan, dajkoli? Aha. Čigav pa je? Bravo, ja. Evo, no, to je pač prihod vlaka na postajo. In potem prvi zvočni film je v bistvu, kar je zelo pomembno, je to, da je zelo težko bilo sinhronizirati zvok in pa sliko. To je v bistvu prvi zvočni film, v katerem so še vedno uporabljali te intertitle za dialoge. Posnet je bil samo pač ta pevski del, kjer v bistvu karakteri pojejo. Potem kasneje so se razvili tudi barvni filmi. In pač tukaj je pa za primerjavo filmska kamera, stara kamera, ki je delovala še na trak, ne? In potem videokamera, ki posname pač zajema svetlobo na čip in potem pridemo pač do telefonov. Telefoni imajo podobno kot film, mislim, videokamere pač samo lečo, skozi katero zajemajo in v bistvu čip, na katerega shranjujejo. Ok, to je to. Kako se to zapra? Aha, tva, konci. Zdaj pa imela drugo. Dvojko. Ok, super. En, evo. To je sam logotip. Ponavadi prosim udeležence, same pač delavnice, da si naložijo aplikacijo Instagram, zato da lahko potem tudi z njo posnamemo nekaj. Verjetno že vsi poznate ta logo, kar mi je pa zelo zanimivo pri samem Instagramu, že prej ste poslušali gospoda Jana, je, da dejansko veliko mladih se prestavlja iz Facebook aplikacija na Instagram, zato ker so se starši naučili uporabljati Facebook in obstajajo tudi pač dve možnosti, naprimer dosti otrok ima en real Instagram, ki se mu reče Instagram in pa Finstagram, ki je pa fake Instagram in v bistvu uporabljajo real Instagram zato, da nalagajo slike ali pa posnetke iz življenja, ki ne želijo, za katere želijo, da jih pač drugi vidijo. Finstagram so pa malo bolj kočljive fotografije, ki jih uporabljajo, ker lahko zapreš, sam profil lahko zapreš in lahko vidijo samo pač tisti, ki so tvoji prijatelji in zato uporabljajo pa potem Finstagram. Meni je bilo tudi zelo zanimivo to, da dosti profesorjev reče, da ima Instagram, pa ga ne smejo uporabljati, ker jim njihovi otroci ne dovolijo, ne? Ravno zaradi tega. Ampak kaj je meni zelo pomembno, naprimer, jaz dostikrat uporabljam Instagram kot eno, kot v bistvu vir inspiracije. Ogromno umetnikov, ogromno ustvarjalcev objavlja svoje stvari na Instagramu, ni tako toliko zasmeten kot Facebook in se mi zdi to en zelo pomemben aspekt. Če poznaš, naprimer, samo aplikacijo, pa če poznaš tudi neke druge, ne samo to, da pač mladi slikajo selfije, pa dajo gor, ampak dejansko jo lahko uporabljajo tudi kot izvir, pač kot en izvor inspiracije. Zato se mi zdi tako zelo pomembno, da se tudi ta stvar malo približa učiteljem, pa staršem in podobno, da v bistvu če poznaš eno stvar, lahko usmeriš tudi njihovo pozornost v nekaj drugega. Ne sem pač to, da v bistvu delajo selfije, ampak da dejansko lahko s to aplikacijo tudi ustvarjajo. Jo ima ogromno ljudi. Mislim, da je, na zadnje je štela 700 milijonov uporabnikov, pa po moje je pač število še naraslo, glede na to, da večina ljudi zapušča Facebook, ker je preveč reklam in vsega in gre na Instagram. Potem gremo malo takole, čez celo tole aplikacijo, v bistvu, kako se odpre, no, kar je pa zanimivo, pri sami tako zgleda, ko si jo naložiš, pač, ne, imaš ta feed, potem pa, ko odpreš ta zavihek video, je odspodi tale gumb in tam
Je pa, čakaj, da se vidi, če grem zbiško. Aha, ne vidi se. Tam na začetku, tista puščica, se boste videli, se v bistvu premika. In ti dokar držiš, aha, hvala, super, oh, odlično, fancy. Ok, tole. Ta traket se v bistvu premika. In dejansko, dokar ti držiš tale gumb, on snema. To se pravi, da, naprimer, evo, tle je posneto pač moj računalnik sicer, se pravi, do tukaj sem posnela, ko spustiš, on ne snema in dejansko lahko kadrirate samim pač tem. Se pravi, da lahko kamero oziroma pogled usmerjate po svoje. Tako da je zelo enostaven način, to pomeni, da je montaža sama pač omogočena na pravi, se pravi, dokar držiš, on snema, ko ne držiš več, spustiš, lahko prestaviš, zamenjaš objekt, ki ga snemaš karkoli in dejansko se temu reče montaža na samem pač, ne, na sami aplikaciji. Ne more se krajšati posnetkov, se pravi, to, kar posnameš, to je. Ne? In zato se mi zdi zelo fajn stvar, da dejansko sam posameznik lahko sproba, da vidi, kako dejansko, koliko stvari se more uskladiti v enem samem procesu ustvarjanja filma, da potem nastane en izdelek. Ne? Evo, tukaj je pač, to pomeni, da omogoča enominutno snemanje, se pravi, to je pač en posnetek cel, ko prideš do tega, pomeni, da je konc. Se pravi, da je ena minuta izpolnjena. Potem lahko menjaš tudi pač, naprimer, filtre, da daš, ne vem, črno-belo, lahko se zvok ugasne ali pa prežge, nima veliko možnosti editiranja, je pa pač res en tak enostaven pripomoček, ki ga lahko uporabljate tudi v šolah s svojimi učenci za začetek, za sploh tiste, ki jih zanima, da se v bistvu začnejo ukvarjati s tem. Sigurno pa imajo vsi to pač na svojih telefonih. Evo, to je pač prikaz enega filtra, kako se lahko zamenja. Potem pa se normalno pač sam tale posnetek lahko šera, se pravi, lahko, a ja, to se tle menja. Aha, ok, hvala. Ok, se pravi, ga lahko šerate na različnih omrežjih pa tako. Lahko pa ga tudi ne šerate, pa ga sam shranite za sebe, tako da ni nujno. Potem gremo malo pač sami čez v bistvu, kako nastane film oziroma kaj je vse potrebno. Se pravi, prvo je potrebna ideja. Ideja filma pač razloži v enem stavku, kaj se zgodi v filmu. Sam sinopsis je malo daljši opis vsebine filma. Potem imamo še scenarij, ki v bistvu je celo besedilo z opisi dogajanja, vsemi karakteri, z didaskalijami, kaj te karakteri počnejo. In potem, jaz sem pač iz enega samega projekta, ki smo ga delali, pač za enega diplomskega filma, pač dala pač izseke različnih stvari. To je v bistvu en sinopsis, scenarij. Scenarij vsebuje ponavadi pač, ali se dogaja zunaj ali notri, se pravi, to je interjer ali eksterjer, kje se dogaja, ali je dan ali je noč, potem kdo nastopa v samem prizoru in pa njihovi dialogi. To je zgodboris oziroma storyboard, je v bistvu narisan, no, sam potek dogajanja. Moram povedati, da mi še tega nikoli nismo delali, da to je zelo pač zahtevno pač delo. Se uporablja mogoče za kakšne bolj profesionalne stvari, mi tega ponovadi ne počnemo, tako da ni nujno, da to vi delate. Potem imamo snemalno knjigo, je v bistvu scenarij, ki v bistvu vsebuje vse premike kamer, premike nastavitev luči, premike samih likov in v bistvu se s tem določi, kako se postavi sam prizor. Naprimer, tole je v bistvu en program, v katerem lahko sam določaš, v bistvu vneseš scenarij in potem določaš, ne vem, to, kjer, naprimer, so stopnišče, aha, ta glavni lik bo šel tukaj bo kamera prvič stala, tukaj bo drugič stala, tukaj bo tretjič. To je zelo pač priročno, ko se snema film v bistvu, da imaš to narejeno vnaprej. Ne rabi biti toliko, pač to je malo bolj profesionalno narejeno, ampak pač toliko, da v bistvu veš, kaj se dogaja, kako bojo postavljene kamere, kako se, ker s tem v bistvu zelo olajša sam proces snemanja, da se ne dela pol tam na mestu. To je še del tega. No, pa imam pa v bistvu slike iz enega samega snemanja, ki smo ga delali, to gre za diplomski film, ki bo zdaj prišel ven.
Želim pa vedno samo pokazati to, koliko dejansko ljudi je potrebno, da pride do enega res, rečemo, dobrega, do profesionalnega ali pa polprofesionalnega izdelka. To je snemalna ekipa, pač, ki snema od zunaj. In v bistvu se snema samo to, kako ta glavna junakinja hodi po ulici. Pač potrebuješ seveda mikrofon, dobro, tle se ne vidi, snemalca, potem imamo pač dosti svetlitev, snemalce tukaj in pač tako je to zgledali, da smo pač po eni ulici gor pa dol non-stop hodili, s tem, da smo morali paziti še na mimo idoče. Tako zgleda nekako ekipa na ulici, se pravi, toliko ljudi je potrebno, da se en prizor posname. Ne? Zdaj imamo tle različne, tukaj imamo, ups, spet to. Imamo pač snemalca zvoka, potem glavno akterko, kostumografinjo, pa scenografinjo, pa pač gaferje, pa runnerje, pa vse različne stvari. Tole je naša glavna igralka, ki smo jo uporabili takrat, verjetno poznate. To je pač ena slika iz interjera, ko smo snemali, pač imamo režiserko pa dve protagonistki. To je sama kamera, s katero smo delali. Tukaj je zopet ta prizor na ulici, veliko slik iz tega prizora. Pač potem filmska klapa, ne, to se tudi še vedno potrebuje. Sami lučkari, da v bistvu je lepa svetloba, da pride do učinka to, kar rabimo. To je v bistvu, pač malo razlagam tudi te trike. Ne. To stavbo smo dobili, moral je biti dan, lahko smo jo uporabljali samo po noči in potem so pač morali smo narediti dan in to se naredi pol z lučmi pa z različnimi temi, da v bistvu se fejka. Da se poustvari dan. Ne. Tako da veliko teh stvari v filmu je pač umetno narejenih, ogromno ljudi mora stati za tem, je pa vsaka stvar tam zato, ker mora biti. Ne. Pač, ne vem, različne folije se morajo rezati, da pride svetloba mehkejša, lepša. To je v bistvu samo osvetlitev za en del, ker pač smo snemali del te postelje in tle se nekaj zgodi, ampak pač predstavljajte se, koliko luči mora biti, zato da se to lepo dosvetli, da se lepo vidi. Pomembna je tudi sama scenografija, ne? To je v bistvu en yoga studio, ki smo ga mogli dodatno še opremiti, da res gleda kot yoga studio. Pač pomembna je scenografija, maska, kostum, sama ekipa, specialni efekti, če so potrebni, statisti, snemalni kombi, toliko opreme smo potrebovali, da smo lahko ta film posneli. Leče, producent, asistent. Pač ogromno teh ljudi in ogromno nekih stvari se mora uskladiti, da lahko uspešno posname ten film, da se v bistvu... In pač s tem želim pokazati, koliko stvari se mora dejansko uskladiti, koliko stvari dejansko potrebuješ, da lahko narediš eno dobro sceno. Jaz bi zdaj pokazala ta filmček, ki smo ga naredili prvič na šoli. Pač zelo zanimivo je bilo to, da prvič, ko sem prišla, sem tako, kaj bomo naredili film, pa so se vsi zelo strašili. Pa sem rekla, ne, pač čisto nekaj enostavnega, dajmo narediti. Ne. In pol je seveda bilo v tistih 15 minutah, kar nam je ostalo, je bilo težko pač določiti, karkoli bi naredili. Pa sem rekla, ok, gremo sem pač narediti to, da pride en moški, pa si nalije vodo. Pač bomo to probali posneti, da vidimo. Ne. In pač sam namen delavnice je to, da si sami pač, pač udeleženci dodelijo različne vloge. Naprimer, en je pač scenograf, en je režiser, en je snemalec, igralce potrebujemo in vse. In da vidijo, kako se mora dejansko vse to uskladiti. Zdaj je to zelo težko o tem govoriti tukaj, ker bi v bistvu mogla to z vami izvesti tudi, pa bi bilo veliko lažje. Ne vem, koliko vas ima že kakve izkušnje iz kakega snemanja. Ste že kaj snemali? Ja? Ok. No, večinoma to počnemo z ljudmi, ki še niso. In potem dejansko nastane en tak zelo kratek filmček, v bistvu samo, da vidijo, koliko je tega potrebno vsega, da se to vse uskladi, da v bistvu
potem nastane en kratek prizor. Tako da bi kar to, to je narejeno za pač s to aplikacijo Instagram, se pravi vse je tam na licu mesta in posneto in zeditirano in v bistvu narejeno. Ok, to se že ponavlja, jensko. Ok, pač to gre za en res tak zelo kratek pa enostaven eksperiment, pač, ne. Zelo rada pustim same udeležence, da sami poznam in pa ne vem, dobro, niste verjetno tega zdaj opazili, ampak pač scenograf je pozabo dati kozarec na umivalnik, ne, in potem on kar pride in ima čudežno kozarec v roki. Sami pač moraš se paziti na to, da pač, ko se zadereš akcijo, da ne še ne snemajo, takrat, ker če ne se sliši, da nobene stoji od zadi, ko pač on hodi, da pač se sama kamera, tla ne bi bil ta trik, da se on spremeni v njo, ne, da pač mora kamera ostati na istem mestu, v isti poziciji, tako da pač gre za en tak zelo kratek eksperiment, da sami vidite, kako to je, da sami udeleženci nekaj ustvarijo, kar se da dejansko v, pač v res kratkem času, pa da v bistvu s tem mogoče tudi uporabijo to in pač predajo to znanje svojim učencem in z njimi ustvarjajo. Ker se mi zdi, da je zelo pomemben en tak del vsega tega, da tudi sam nekaj probaš ustvariti, da vidiš, koliko, kaj je potrebno, da nekaj nastane. Da kako vprašanje? Ja, sem prehitra. Lahko pa gremo en film, če posneti krat. Jaz bi vsem skušala povzeti čist v praktičnem smislu. Torej, če bi se učitelji želeli udeležiti delavnice, kjer bi sami preizkusili snemanje filma, da bi lahko potem to počeli v razredu, se lahko obrnejo na vas. Ja, to. Mislim, se večinoma hodimo mi po šolah, pa pol to tudi, ne vem, če je že, ja kdo, iz katere šole, ko smo bili? To je torej del projekta razumevanja filma, tako da se lahko obrnete tudi na koordinatorko projekta Majo Kranjc in morda preizkusite svoj telefon in svoj Instagram. Je tako? Ja. Yeah.